Ko začutim glino, je najprej mrzla. Potem je pa naslednja misel, da naj jo fajn pregnetem, da bo kaj lepega ratalo. Gnetenje je zelo pomemben samo zaradi tega, da se glina enakomerno zmehča in da noter ni zračnih mehurjev, da pri žganju izdelka ne raznese. Ko gnetem glino, lahko vso slabo voljo zagnetem v glino ali pa ji dam ene lepe misli, kar je pa pri meni bolj pogosto, da se sprostim pa pripravim na vreteno. Ja, pri valjanju gline je zdaj, ker so v načrtu, da se izdelajo cvetovi, cvetni listi, je potrebno zagotoviti ravno površino, iz katere se potem izreže oblika cveta in se potem oblikuje naprej. Se glina začne vrteti, je zame najlepši trenutek, ker vem, da bom delala nekaj, kar res rada počnem, ker tole delo na lončarskem vretenu je zame tako kot poezija. Vedno je pričakovanje nekaj lepega in lahko sem ustvarjalna in vsak dotik roke je enkraten in neponovljiv. Potičnica je zame tradicionalen izdelek, ki me posebej ljub zaradi zgodb, ki jih nosi, ker v starih časih, ko niso poznali trgovin in so prodajali po hišah, so lončarji točno vedeli, za katero družino delajo in so se lahko prilagodili njihovim potrebam. Zato si običajno predstavljam svojo babico, ki peče za praznik za svojo družino in mi je to eno veliko zadovoljstvo. Drugače v starih časih, ko niso poznali sladic, je bila potica največja sladica in te rebra so bila zelo pomembna, ker je mama rezala potico po rebrih in ko je lončar vedel, za katero hišo dela, če so bile pri hiši otroci zelo pridni, te rebra naredil z 2 prsti, zato da ko je mama rezala potico, so otroci dobili veliko sladkarije. Če so bili pa otroci poredni ali pa da so lončarju nagajali, je pa ta rebra naredil z 1 prstom, pa še tega je dal po strani in tako posredno kaznoval otroke. To je pa iz zapisov Mojce Šifrer, ko je proučevala stare lončarje na Ribniškem. Pri izdelavi samih izdelkov, zdaj ali je to cvet ali je kaj drugega, je stvar v tem, da je potrebno načrtovati, kakšen bo končen izdelek in ko veš, kakšen je končen izdelek, potem tudi lahko načrtuješ oblike in vse skupaj pripraviš, da ti je potem sestavljanje recimo nekega cveta ali listov neprimerno lažje. Tako da v bistvu ja, pomembno je načrtovati, potem pa tehniko izdelave prilagodiš končnemu izdelku. Razstava cvetov na Blejskem gradu zame ni bil nek izziv, bolj je bila ena velika radost pa sproščanje domišljije
v en pravlični svet, ki mi je pa zelo blizu. Te cvetovi, ki sem jih oblikovala za Blejski grad, so zame zgodba mojih prednikov, ker je bila prababica iz Blejskega otoka, ker so bili njeni starši mežnarji, moji prapradedi. In sem si nekako predstavljala, da ti cvetovi iz Blejskega gradu gledajo na otok in komunicirajo z mojimi predniki. Zaključek procesa, ko prideš do končne forme, oblike, je v bistvu takrat, ko gre vse skupaj v nek prostor. Se pravi, ko končam, recimo, ko tehnično se konča izdelek, potem je to narejen doma. Stvar je pa v tem, da je pa pomembno, kako stoji v prostoru, kamor je ta objekt namenjen. Tako da v bistvu za mene je tehnično končano takrat, ko stoji na mestu, kjer bo imel stalno postavitev. Tako, to je za mene pomembno. Če je življenje kot film, ki ga lahko soustvarjam, je za mene lepo, da v njem pustim nekaj lepega, nekaj takega, da sem jaz s tem zadovoljna. In ko je moje delo končano, rabim en občutek topline ali pa notranjega zadovoljstva, da sem naredila nekaj, kar je meni všeč.